Dobar večer. Lepo pozdravljeni v mestnem kinu Domžale. Zdaj že malo predpočitniško končujemo sezono naših filmskih pogovorov. Poleti nas čaka samo še letni kino, Kino v parku, v Češminovem parku, meseca julija. Ampak kljub vsemu smo se ta mesec še pred počitnicami hoteli posvetiti verjetno naši edini svetovno znani igralki. Jaz sem se skušal malce spomniti, to je še večjo slavo v svetu dosegel, vsaj v filmskem svetu, kot Ida Rina oziroma Ida Karvanja, pa se nisem uspel spomniti o sebe. Tako da si bomo danes ogledali dokumentarni film režiserke Marte Frelih, ki jo tudi pozdravljam v dvorani. Ida Rina, filmska zvezda, ki je zavrnila Hollywood. Dokumentarec se trenutno predstavlja se bo predstavil v Beogradu, prejšnji mesec so ga zavrteli v slovenski kinoteki, potoval bo tudi v Prago, na koncu je Marta povedala, da bo šel tudi v Estonijo. Danes pa seveda pri nas. Marta se nam bo pridružila po projekciji, ko jo bomo lahko vprašali še malce o ustvarjalnem procesu in pa o sami Idi Rini, ker dolgo časa jo je namreč študirala, tako da mislim, da ima verjetno na zalogi še kakšno anekdoto, ki jo tudi v filmu ni pokazala. Kot rečeno, po projekciji ostanite še v dvorani, zaenkrat pa vam želim prijeten obed. Hvala. Čudovito je bilo še enkrat gledati film, moram reči. In kot kole gledam za nazaj, v bistvu Ido Rino zelo malo poznam. Ja, se je mene prav presenetila njena zgodba, njena neverjetna zgodba. Mislim, da življenje piše najbolj zanimive zgodbe in mi je bilo žal, da tega gledalci ne bi vedeli. V Divači je del filmskega muzeja, ki ga upravlja kinoteka, posvečen tudi Idi Rini, tam grozno veliko izvemo o njej, ampak kljub vsemu je bil v filmu razkritih še toliko in toliko nekih nijans, ki sem tudi jaz prvič videl. Pa me zanima, ko ste se recimo pripravljali na snemanje dokumentarca, kaj spraševali, kaj pa sploh lahko povemo o Idi Rini, kaj niso napisali že filmski zgodovinarji, arhivarji in tako naprej. Torej, najbolj so me pritegnili njeni spomini in njeni intervjuji, in, ki so bili povedani z njenimi besedami. Zato sem to tudi vključila v film, ker se mi je zdelo to res zanimivo. Potem pa sem iskala še te govorce, ki so dopolnjevali vso to njeno zgodbo. In najbolj srečna sem, da sem še lahko posnela Vilka Bulajiča, da je iz prve roke povedal njegovo zgodbo, njegovo izkušnjo z Ido Rino. In s tem osvetljiv marsikatero vrzel v zgodbi, ki je tudi sama nisem poznala. Koliko časa je trajala priprava na dokumentarc? Ja, to je trajalo kar 4 leta in tudi še med snemanjem sem še kaj novega odkrila. Žal mi je sicer, jaz sem šla tudi v London in sem tam dva njena filma odkrila, ki sta bila pozabljena. To zdaj je pač veljalo, da sta izgubljena. Pa na koncu ni bilo več dovolj denarja, da bi jih vključila v film, to je pač večji slovenski problem. Avtorske pravice so zelo drage za te filme. Sveda, to so bili svetovno znani filmi, ki jih kinoteke po svetu. Ja, vsako sekundo se plače precej evrov, da lahko uporabim v filmu. Sveda. Vi ste se močnim ženskim likom posvečali že prej, od Anne Karlin, potem do Ivane Gobilice. Je bila Ida Rina tukaj tak logičen korak, oziroma kako se tudi za ostalimi dvemi, in za Kalinovo in za Kobilico, recimo naredila ene usporednice? No, vse tri so bile umetnice, vse tri so odšle v tujino in so tam uspele in naredile zanimivo kariero. Vsem pa je bilo težko, Ida Rina je bilo v bistvu še najlažje, ker je postala filmska zveza, kar hitro je uspela in je tudi lepo služila. Tukaj se zdi v dokumentarcu, da je uspelo, tako kot ste rekli, zelo na hitro, zelo lahko. Ja, to me zelo presenetilo. Verjamem, da ni bilo tako zelo lahko.
ta odločitev, da greš iz Ljubljane, ki je bila takrat provinca, v Berlin, končaš takoj v enem razkošnem apartmaju, je to precej nenavadno pravzaprav. Ja, to je bilo, moralo biti za mlado dekle kar nekaj nenavadnega, sploh, ker je živela najprej v Ivače, v manjšem kraju, potem so se preselili v Ljubljano, ki pa tudi takrat ni bila tako velika. In to je tudi fascinantno, da je to ni prestrašno, da je sledila svojim sanjam in tudi če je mama vse to prepovedala, da se je odločila za to pot in šla svojo pot. Na nek način se v vsem tem pripovedovanju soočamo še z nečim in sicer kakšen je bil filmski svet v tistih letih. Je obstajal nek Hollywood, ampak nasproti Hollywooda so obstajali mogočni filmski centri od Francije, Nemčije, celo Estonije, naprimer. Ne? Kako ste vi odkrivali ta svet? Ste ga poznali že prej, vsi vemo, da se nekaj dogajalo, ampak kako ste pol odkrivali to postopoma? Ja, tudi sama je bilo to nekaj presenetljivega, sploh to berlinsko vzdušje, takrat ni bilo še televizije, pa so ljudje hodili skoraj vsak dan v kino, te ogromne dvorane, pa orkester, ki je tam igral živo, to so bili nastavljeni ljudje in tudi so pa te dvorane preuredili v stilu filma, ki so ga predvajali, so naredili tudi pravo scenografijo, recimo biljeterke so bile oblečene v stilu tega filma, ki so ga potem vrteli. To je bil cel dogodek. Pa recimo najbolj eksotična stvar za nas se zdi tukaj Estonija, seveda, ki pa je bila takrat zelo vplivna in bogata država pravzaprav, tako da je meni zelo presenetilo, da je igrala v Estoniji. Jaz se tega nekako verjetno sem vedel nekoč, ampak se nisem spomnil. Ampak Estonci so me da zelo lepo spominjajo, ne? Ja, tudi ta direktorica tam filmskega muzeja je rekla, ne, da tale film Valovi strasti velja tudi za delček njihove filmske zgodovine in zato je tudi Tarina za njih zelo zanimiva. Če je kakšno vprašanje iz publike kar pogumno, naša živa botovna mikrofon, da se bomo slišali. Mogoče je to? Ok, pa kasneje. Ko smo prej potegnali med recimo Almo Kardin pa Ivano Kobilico, pri Itarini se mi je zdelo ves čas v teh člankih še posebej, da se jo jugoslovanska kritična javnost niti ni lotevala kot filmske igralke, ampak predvsem kot Slovenke in jugoslovanke, ki je uspela. Tak zelo velik narodni zavesti je bilo tukaj noter. Koliko je bila Jugoslavija takrat dejansko ponosna na Itorino? Koliko se je poznalo? Kljub šentflorijanskim jezikom? Slovenija takrat še ni imela svoje kinematografije. Mislim, da so jo v Zagrebu in Beogradu zelo lepo sprejeli. Bila je tudi v Sarajevo in tam so jo tudi lepo sprejeli. Pa recimo tudi popularno je tudi celo Turči, Grči. Jugoslovani so bili ponosni na njo, ker je uspela ta neverjetna velika karijera. In takrat je veljala res za veliko zvezdo, ampak potem je bila čisto pozabljena. To pa me tudi zelo presenetilo. Recimo danes smo tudi večkrat videli njeno ime v Križankah, pa veliko ljudi res ne ve ničesar o njej. Ja, dejansko po drugi svetovni vojni se njena karijera dobesedno konča. Zdaj je to usodna napaka Iteline, ker je preveč upoštevala moža, ali pa če druga okoliščina, druga svetovna vojna, ne dvomno. Ampak, a se zdi to napačna poteza, da se je maknila v Beograd, recimo, da ni šla čez veliko ljudi? No, film bi bil vsekakor še bolj zanimiv. ne vem, mislim, ona se je res poročila iz ljubezni, družina je res ogromno pomenila, zato se je odločila za družinsko življenje. Ampak ni pa pričakovala, da se je zgodilo prav to. Ne. Mislim, prvo spraševala sem se, kako je z neko osebo, ki je bila svetovno slavna, ki so jo dobesedno nosili po rokah, ki je imela vse in potem naenkrat nič. In sploh ni imela dela in ne vem, kaj se je dogajalo v njeni notranjosti. To je moralo biti kar žalostno. In tudi tukaj ta zgodba, no, to je Veljko Bulajič povedal, da je ta njen mož, verjetno sem čutil zelo krivega, ne, da ni hotel iti v Hollywood in je potem na skrivaj spraševal režiserje, če bi delali z njo in poskušal vse, da bi pač, ker je verjetno gledal doma, kako trpi, ne, in je hotel pomagati. Pa se vam zdi, če bi dejansko šla v Ameriko, bi prerastla v eno Marlene Dietrich in recimo to
podobne igrače. Ja, tega ne bomo nikoli izvedli, ampak mislim, da je imela eno noto, eno tako čustveno noto, ki bi bila zanimiva tudi za Hollywood. Pa, mislim, tudi če bi poskusila samo posneti en film, pa se vrnila, bi mislim, da bi bilo že zanimivo. No? Ampak tega, mislim, takrat moramo razumeti, da je takrat Amerika bila zelo daleč, takrat si moral potovati z ladjo. Potem si prišel v New York, pa si moral iti na vlak, pa si tam se tedne vozil do Los Angelesa. Verjetno tudi njena mama je jokala, jaz dete pa ne bo več nazaj, ko bo še enkrat tam, bodo hotli s tabo snegati, potem te ne bomo več videli. In tako mislim, da ni samo mož pritiskal na njo, ampak tudi mama, ki si je želela vnuko. Mm-hmm. Ko si skušamo predstavljati Evropo 20-ih in 30-ih let prejšnjega stoletja, si predstavljamo dokaj malce bolj zaprto družbo. Ne? Ko pogledamo, kje vse je bila Italija, to je praktično skoraj vrš čas živela bodi si na vlakih, na primerah filmov po celi Evropi in potem takoj na snemanjih. To je bila dejansko zelo mednarodna naveza. Ja, in to je bilo čisto normalno. Zanimivo je tudi to, ščepka je povedala, da je imela tudi avto in da je sama vozila in da se celo iz Češke večkrat vozila v Beograd. Z hčerko ste se vedno veliko več pogovarjali, kakor je na koncu teh pogovorov pristalo na dokumentarcu. Vsaj meni se je zdelo, da jo hčerka sama ne dojima toliko kot igralko, ampak ne, bolj kot mama. Ja, čisto izključno samo kot mama. Ja, je ponosna na njo, pa tudi rekla je, ne, da je tudi mama rada govorila, ampak večinoma je to bila njena mama, ne filmska zvezda. Zdaščičarka, to me zelo zanima, pokaš knjiga receptov od Italine, mogoče našla. Ja, so bili doma neko knjigo receptov, pa potem takrat niso našli, ko smo snemali. Rekla, da je mama imela prav celo zbirko in da je pisala eno knjigo vse te recepte. Kaj pa sina? Sin je že pokojen. Ja, sin se je vrgo bolj po očetu in je šel tudi v Nemčijo študirati in je tudi tam nekaj let živel. Uh-huh. Pa tudi ščerka je bila nekaj časa na Danskem, tako da so bili kar taka mednarodna družina. Uh-huh. Sicer mož je bil iz precej pomembne biografske družine. Ja, samo njegova družina nekako ni bila navdušena nad tem, da se je poročil z igralko, takrat je bil ta poklič vedno nekaj bolj lahkega za ženske. Tako da so večinoma se družili predvsem torej mama, sestra Danica pa Ita Irina, te kot družina od očeta pa nekako niso imeli toliko kontakta. Mm-hmm. Mogoče tudi to objasni njeno odločitev, ki je v bistvu nastala po mojem mnenju iz enega spoštovanja do moža in družine, ne? Se pravi, da se preseli v Beograd. Verjetno je en delček tega tudi za to odločitvijo. Ja. Verjetno res. Po drugi svetovni vojni se njena karijera končuje. Že na začetku vidimo hčerko, kako dokaj razočarano pove, da potem pa itak ni bilo nič. Ja, ona je povedala, da so jo vedno, ko je šla kot otrok z mamo v mesto po Beogradu, da so skozi mamo ostavljali ljudje, da so še vedno hodili kak avtogram. Tu pa tam se je kakšna notica v časopisih pojavila v njej, tako da ona je bila še vedno znana v Beogradu, čeprav so si ti filmski krogi zatiskali oči. Mislim pa, da je bilo krivo tudi to, ne, ker so takrat še bili začetki jugoslovanskega filma, Ita Irina pa bila navajena evropske produkcije in so bili vsi nekako sramežljivi, zdaj bo pa ona rekla, da narobe delamo, pa boljše, da nam ona ne soli pamet, po moje so bili tudi taki trenutki. Pa ste uspeli zvedeti kaj več od teh njenih zaposlitvah na Avali? Ona je bila neka svetovalka, zelo si je prizadevala kakšne koprodukcije, navezovala je stike z Nemci, ki je pač poznala že pred vojno. In vedno, ko bi bilo, bi moralo priti do realizacije, nekako je ta koprodukcija propadla ali pa se je nekaj zgodilo, tako da je v bistvu kar precej delala, ampak ni bilo nobenega uspeha. In na koncu se popolnoma odmakne od filma in preseli v Črno goro pravzaprav, kako bi se to zgodilo? V Budvi sta živela z možem, ona imela težave z astmo in je morsko okolje nekako bolje delo, tudi mož je bil nekaj bolan. In zelo se je, ker sta poletja pač preživljala v Budvi, se je zelo zaljubila v ta kraj in je potem so kupili neko stanovanje tam in sta živela. Tam otroci pa v Beogradu, potem pa so se srečevali v mestu. No,
super. Po Karlinovi kobilici, zdaj Iti Rini, katera je naslednja ženska, ki se boste gotovi? Naslednja ženska se že snema, čeprav je spet pomankanje denarja na RTV-u. To pa je prva slovenska balerina in koreografinja Ruth Vavbotič. Drugo leto praznujemo tudi 110 let njenega rojstva, pa upam, res upam, da bo ta film končan. No, se pravi še eno ime, ki ga pravzaprav skoraj ne poznamo. Tako je, ona pa je odšla v Pariz in je potem sodelovala z velikimi imeni ruskega baleta v tistem času, kar tudi Igor Stravinski je dirigiral, takrat balete ga ona plesala, tako da tudi ena zanimiva zgodba. No, mi se jo že veselimo. Če je kakšno vprašanje z publike, mogoče še zdaj še zadnji trenutek. V redu, potem pa gospa Marta Frelih, najlepša hvala, ker ste se nam pridružili. Čestitke za čudovit dokumentarec, ki mu pa želim lepo pot še po vseh glavnih mestih, kjer je Ida Rina snemala. Hvala tudi vam.